Dober večer, dragi prijatelji. Začnimo to bogoslužje, to molitveno srečanje v imenu trojedinega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Lepo vas pozdravljam na tem mestu, v tej cerkvi, ob začetku tedna molitve kristjanov za edinost, za mir. Tudi nocoj smo združeni v tej cerkvi kristjani različnih cerkva, različnih verskih skupnosti. Med njimi lepo pozdravljam mlade s svojimi predstavniki, duhovniki, pastori iz Rimskokatoliške cerkve, Binkoštne cerkve, Adventistične cerkve, Srbske pravoslavne cerkve in seveda tudi Evangeličanske cerkve. Jezus ni veliko govoril o edinosti in o ekumenizmu, je pa vse skozi vztrajno molil za to. Naj bo to naše molitveno srečanje molitev za edinost, za mir, za notranjo moč, za vse, kar vas čaka v teh dnevih, nekatere, vse tistih, nekaj, ki jih poznam, že jutri, kar težki izpiti. Naj vam bo dana milost in blagoslov v vaših domovih, v vašem osebnem življenju in na tem mestu, pri tej molitvi. Zato, ker molimo za edinost. Vabim vas, da se mi pridružite pri tem besedilu, če ni drugače, pa v refrenu. Človeštvo je bilo, nebo usmerjalo roko, pogled in duše svoje hrepenenje. Ti bil si vetra tih šepet in grom in ogenj prerokov spil, po jagnjetu pravičniku Emanuelu. Aleluja, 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 aleluja. Tako. Rodi se Bog v ta naš svet, predre nebo stopi se let, vprašanj, ki konec je in večna sreča. Vzame nase križ sveta, vso krivdo našo bolest srca, zapojmo skupaj glorija, aleluja. Aleluja, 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 Ti čakaš name, o Gospod, kot oče mi podaš roko, mi daješ milost, moč in mir v srcu. Objamem križ, ki me teži, s teboj nositi ga želim, ljubiti, upati, verovati. Aleluja, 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 aleluja.
hvala za pomoč. Zato smo tu. Lep večer.
Sicer pa naročam po milosti, ki mi je dana vsakomur izmed vas, ne imejte visokih misli, saj je to v nasprotju s tem, kar je treba misliti, ampak mislite na to, da boste premišljeni. Vsak pač po meri vere, ki mu je Bog dal. Kajti kakor imamo v enem telesu mnogo delov, deli pa nimajo vsi istega delovanja, tako smo tudi mi, čeprav nas je več, eno telo v Kristusu, posamezni pa smo si deli med seboj. Imamo različne milostne darove, pač po milosti, ki nam je bila dana. Če ima kdo dar preroštva, naj ga uporablja v skladu z vero. Kdor ima dar služenja, naj ga uporablja za služenje. Kdor ima dar učenja, naj uči. Kdor ima dar spodbujanja, naj spodbuja. Kdor daje, naj daje široko srčno. Kdor je predstojnik, naj ga odlikuje vestnost. Kdor izkazuje usmiljenje, naj to dela z veseljem. Amen. Lepo pozdravljeni. Zdaj sem jaz na vrsti, moram povedati nekaj. Misli na te besede, ki smo jih poslušali. Ko sem danes razmišljal, kaj bi povedal na mladinskem ekumenskem bogoslužju, mi je misel šla daleč nazaj. Kako je Bog ustvaril Adama in Evo? Potem se misli pa res, Bog, tvoj namen, tvoj cilj, tvoja vizija je bila, da ustvariš človeka v skupnosti s tabo. Danes se moramo truditi, da bi bili edini, da bi bili enotni. Ko gledamo zgodovino, velikokrat vidimo, koliko vojn, v bistvu vojn zaradi religije. A je naš Bog takšen? Slišali smo Božjo besedo, ki govori, da smo Kristusovo telo, da smo posamezni deli, udje med sabo. Bog nas je ustvaril in potem sem razmišljal, kaj bo, ko bomo šli iz tega sveta. Nekega dne bomo zapustili
to zemeljsko življenje in šli pred obličje vsemogočnega Boga. In mislim, da nas bo Bog vprašal dve zelo pomembni vprašanji. Prvo je, kaj si storil z Jezusom Kristusom v svojem življenju. Če želimo biti edini, potem je, vsi dobro vemo, Kristus ta, ki nas lahko poveže, ki nas lahko zedini. In to je tako pomembno vprašanje za vsakega človeka, ne samo za kristjane, če nas je Bog ustvaril vse. To pomembno vprašanje, kaj smo v svojem življenju storili z Jezusom Kristusom. Jaz verjamem, da edinost se vedno začne v človeškem srcu. In Jezus je ta, ki nam ponuja večno življenje. Vedno, ko govorimo o ekumenizmu, edinosti, poudarjamo, kaj je tisto, kar nas povezuje. Ali glejmo na tisto, kar nas povezuje, ne na tisto, kar nas ločuje. In Kristus je ta, ki nas povezuje. In kako pomembno je za mene in za vsakega izmed nas vprašanje v našem srcu, kaj smo storili z Jezusom Kristusom. Jaz verjamem, Boga ne zanima, kateri krščanski cerkvi pripada. Ampak ali je Jezus Kristus naš osebni zveličar in odrešenik? Ali je naša vera jasno in konkretno usmerjena v njega? Jezus, vem, da si na križu umrl za moje grehe. Jezus, vem, da potrebujem tvojo odrešitev. Jezus, vem, da potrebujem odpuščanje svojih grehov. Jezus, sprejemam te za svojega zveličarja in svojega odrešenika. In Božja beseda nam pravi, da tisti, ki sprejme Jezusa, ima večno življenje. In to je nekaj najbolj čudovitega, kar lahko doživimo tukaj na tej zemlji. Ne samo odpuščanje grehov, ampak tudi eno spoznanje in zavedanje, v Jezusu Kristusu imam večno življenje. In jaz verujem, če želimo govoriti in živeti edinost, moramo živeti z Jezusom Kristusom. In drugo vprašanje, katero nam bo po vsej verjetnosti Bog postavil. Kaj si storil s svojim življenjem tukaj na zemlji? Kaj si storil z darovi, s talenti, katere sem ti podaril? Kako pomembno je poznati Boga, kajti tedaj je naše življenje usmerjeno k nam jasnem cilju. Vemo, odkot smo in vemo, kam gremo in vemo, kako lahko živimo. In tudi vemo, na kakšen način lahko služimo s svojimi darovi in talenti. Danes imamo toliko popularnih ljudi. Ali jaz sem velikokrat žalosten. Toliko truda, toliko talentov, ampak vse gre v slavo in čast človeku. In jaz verujem, da se tudi Bog žalosti, ko gleda mnoga ljudi, katerim je dal življenje, talente, da bi bili na blagoslov. Nas nažalost velikokrat naša človeška sebičnost usmeri v samega sebe. Jaz to potrebujem. Ali nismo pripravljeni služiti in se darovati drug za drugega? Prebrali smo, da nam je Bog dal različne darove. In jaz sem enkrat povedal na pridigi, malo ljudi ima dar dajanja.
Vsi ljudje pa imamo dar sprejemanja. Mislim, da je to največji dar, ki ga danes ljudje želimo koristiti. Želimo. Jaz želim sprejeti, daj mi. Če želimo enotnost, služimo drug drugemu. Ne pričakujmo samo, da nekaj sprejemamo. Vemo, Jezus Kristus nam je vzor. Jezus je rekel, da je prišel, da bi imeli življenje in ga imeli v obilje. In vemo, da to obilje po Svetem Duhu prihaja v naše srce. In danes je tako, ta svet želi srečo, zadovoljstvo, uspeh. Ali ne pozabimo, Jezus se je tudi žrtvoval in plačal je ceno, da bi nas odrešil. In če mi želimo srečo, mir, je potrebno, da se tudi žrtvujemo. Zato darove in talente, življenje, katerega nam je Bog dal, izkoristimo. Bodimo na blagoslav drugim ljudem. Prinašajmo mir, učimo, odpuščajmo, govorimo, da je Bog ljubezen, da je Bog nova priložnost moče znova in znova. In izkoristimo naslednjih nekaj minut v eni tišini in razmišljanju. Kaj mi pomeni Jezus Kristus v mojem življenju? In drugo vprašanje. Kaj ali kako želim uporabiti in preživeti svoje življenje, darove in talente, katere mi je dal Bog? Ali želim graditi, ali želim blagoslavljati, ali pa želim rušiti? Amen.
prepričan sem, da je Jezus danes zelo vesel. Saj je bila njegova velika srčna želja, ki jo poznamo iz veliko duhovniške molitve, da bi bili vsi eno. Zato sedaj pred Gospoda prihajamo za svojimi prošnjami. Zagotovo jih je veliko v našem življenju. Mnoge so globoke, skrite, mnoge pa si upamo izraziti na glas. Nekaj prošenj bomo tako sedaj izrazili na glas in kot odgovor na nje skupaj izgovorili oziroma zmolili: Gospod, daj, da bi bili vsi eno. Ljudje smo iskalci, iščemo resnico, iščemo mir, iščemo ljubezen. Gospod, prosimo te za vse mlade, iskrene iskalce. Daj njim in nam milost, da bi v naših krščanskih skupnostih našli tebe, ki si vir vsega dobrega. Tudi naša domovina Slovenija je v teh tednih na veliki preizkušnji edinosti in strpnosti, posebej glede oblikovanja vlade na podlagi rezultatov volitev. Gospod Jezus, prosimo te za izvoljene in odgovorne može in žene, ki odločajo o naši skupni usodi. Daj jim duha, ponižnega poslušnega drug drugega, strpnega dialoga ter državniške modrosti, da bodo našli skupni jezik sodelovanja za čim večje dobro vseh nas državljanov. Kakor se glasi znani rek blaženega Antona Martina Slomška, sveta vera vam bodi luč, materin jezik pa ključ do zveličavne in narodne omike, tako naj bo danes skupna prošnja vseh nas, da bi se ne glede na raznolikost v veroizpovedi in kulturi, ki nas večkrat deli na dva tabora, znali povezati v skupnem dobrem in edinosti, za prinašanje veselega oznanila drug drugemu. Gospod, daj nam mladim pogum in nakloni nam, da se vsi zedinimo v tebi, da bi se iz naših src in ustnic dvigala molitev in bi nas združevala v ljubezni in edinosti za vse kristjane. Gospod, daj, da bomo vsi eno. Tebi, ki si vera, upanje, ljubezen, naj najdemo to, kar nas združuje in ne ločuje. Gospod, daj, da bomo vsi eno. O Bog, gospodar življenja, prosimo te za vse pokojne ekumenske delavce, ki so v našem okolju naredili veliko dobrega za edinost med kristjani, in daj tudi nam moči, da bomo njihovo delo z veseljem nadaljevali vsak na svojem mestu in v svojem okolju. V tišini izrazimo še svoje osebne namene. Gospod, daj, da bomo vsi eno. Vse te naše izrečene ter mnoge naše neizrečene prošnje polagamo pred te, v katerega smo vsi krščeni, in te prosimo, usliši jih, saj živiš in nas ljubiš vekomaj. Blessed be your
koliko ljudi vsak dan, v koliko domovi, v koliko cerkva, v neštevilnih državah, po vsem svetu in po vseh kontinentih se vsak dan moli Oče naš, prav gotovo molitev, ki nas najbolj združuje, ki nas najbolj povezuje, ki nam najbolj kaže v isto smer. V duhu te molitve, ki je tako odprta za vse in nas vodi k Očetu, se sedaj jo skupaj zmolimo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Ker tvoje je kraljestvo in moč in slava na veke. Amen. Dragi mladi, dober večer. A ste tu? Dober večer. To je, koliko se spomni, je to mladinsko ekumensko srečanje. In kjer so mladi, tam danes vse posod, tam je malo več življenja, ne? Tako da, mi bomo naprej malenkost bolj mladinski, glasni. In tako vas vabim, da mogoče lahko vsi stanemo in skupaj damo slavo, čast in hvalo našemu Gospodu Jezusu Kristusu. Amen. Amen. Premišljuje o vsem dobrem, kar si storil, vrednote, čakam dan, slišam tvoj večer glas. Ti si sveti, sveto konca ti, Jezus, moj Bog, prijatelj zdravi, jaz zdravil te bom za to, kar si. Jaz zdravil te bom za to, kar si. Jaz zdravil te bom za to, kar si. Jezus. Stoji, premišljuje o vsem dobrem, kar si ti stoji, vrednote, čakam da slišam ti tvoj večer glas. Sveti, sveto konca ti, Jezus, moj Bog, prijatelj zdravi, jaz zdravil te bom za to, kar si. Zdravil te bom za to, kar si. Jaz zdravil te bom za to, kar si. Jaz zdravil te bom za to, kar si. Zdravil te bom za to, kar si. Jaz zdravil te bom za to, kar si.
Bogu hvala za to čudovito molitev. Hvala vam, dragi mladi prijatelji. Hvala vsem odgovornim, ki ste pripeljali mlade danes v to lepo cerkev. Hvala še posebej tistim, ki ste sodelovali pri molitvi za edinost. Zahvaljujem se evangeličanski duhovnici Vladimiri Mesarič Jazbinšek za pozdravne besede na začetku, za pesem, za presenečenje. To ni bilo v planu, nas je presenetila, pa za spremljavo na koru, pa potem seveda vsem mladim za sceno, za prebrano Božjo besedo. Hvala tudi Binkošni cerkvi, Binkošnemu pastorju Srečku Krancu za njegov nagovor, za spodbudne besede, pa seveda vsem mladim, Andreju in vsem, ki ste nam tako zapeli, ste nas ogreli pred tej molitvi. Hvala vam, pa seveda vsem mojim bratom iz katoliške cerkve in sestram, Jožetu, pa Frančku, pa mladim iz dekanije Maribor, pa seveda našim študentom iz katoliškega študentskega centra Sinaj, študentskemu zboru Vdih, pa seveda vsem vam, dragi mladi prijatelji. Hvaležni smo tudi vsem predstavnikom pravoslavne cerkve in pa adventistične cerkve, da ste danes z nami. Naš Bog